Ponovno smo v Gorici, že četrto leto. Tukaj se odvijajo vizije, festival mladinskih gledaliških skupin in pravkar se je odvil prvi festivalski dan. Ja, prvi dan, štiri fine predstave, štiri zanimive predstave. Že prvi dan zelo pester program, tudi pester geografsko, narodnostno. Imeli smo predstavo mađarske manjšine v Sloveniji, imeli smo predstavo slovenske manjšine v Italiji in celo dve slovenske predstave. Tako da, ja, različne poetike, različni pristopi, od avtorskih projektov do popolnoma izdelanih tekstov, pa spet narejeni na malo drugače oziroma bolj svež, predvsem njihov način. Tudi rekel, je že skoraj en fenomen sodelovanja dijakov in profesorjev na eni gimnaziji za eno, bom rekel, ki prerašča samo en gledališki projekt, ampak predstavlja neke čisto nove odnose med profesorji in dijaki. In tudi pol izkušnja teh dijakov in profesorjev je zanimiva, kako se ta zgodba odvija potem tudi v privatnosti, se pravi po šoli, kako se kakšni novi odnosi, se nove zgodbe se gradijo. Tako da zelo zanimiv prvi dan. Hteli smo da uradimo nešto većeg volumena nego školska predstava i onda smo počeli pre 4 godine da se ozbiljno bavimo sa njima. I idemo na festivale u Mađarskoj, pošto su oni sa mađarskog govornog područja i to oni već 4 godine zaredom dobijaju uvek ovu zlatnu povelju. I 2 puta smo bili prvi na festivalu Otroških sanja u Ljubljani, znači ove godine sa ovom predstavom i pretprošle godine sa jednom drugom predstavom koja se zvala Carpe Diem. Znači oni su dosta prisutni, ali su osnovno školci. Sad smo ovako dospali ovde, pošto je selektorica videla predstavu i rekla da je to mesto ovde. Inače, pokušavam što više da igramo, da ih učimo, pošto sam ja u profesiji, da ih učimo raznim stilovima igranja. Mi smo već radili burlesk, radili smo i dramopedagogiju, radili smo klasične predstave sa nekom smislu sitkoma i ova predstava je onako asketska, malo brehtovska, ono, samo čovjek i ništa drugo. Moguće bi še kakšno rekli ljude na izbjero teksta? Tekst se u stvari, pa mi smo ga nekako pisali u nekom smislu. Mi smo odgledali vesti na televiziji, TV4, to je mađarski kanal, a otprilike nešto isto kao i RTL klub, znači isto shit, ako sam da kažem to. Znači, u vestima ništa drugo ne možete da slušate, samo ko koga je ubio, gde je tsunami izbio, gde su se razna i grozote dešavale. Mi smo to odgledali, onda smo zamislili taj život gde ničeg drugog nema samo toga, zato se i zove Inferno inače. Mi smo pokušali da zamislimo taj svet, ovo je ispalo od toga. Original je Štrozmarin, te tu cvijezni! Ne, opa ti, ne hazuj! Opa, smori gu, ano! Špiljasti tobo! Nešti se! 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 Nešti pri ukvarjanju s takim materialom, ki je pravzaprav zelo družbeno angažiran, v bistvu, mislim, kako vam je to blizu, kako ste se recimo spopadli s tem, da je bila predstava zelo zahtevna v smislu in gibanja in pač besedila, več elementov združenih v skupno celoto. No, ja sem se znašel, ker imam to temo rad, mislim, ker to, kar mi počnemo drug z drugim, pa mislim, ljudje nasploh počnemo drug z drugim, pa to se mi ne dopade, ne. Zato se mi ta tema dopade, pa sem se znašel tudi v igri. Ja sem se tudi znašel, ampak jaz imam raje komedijo, z komedično temo, ampak, ja, to je tudi dobro.
Je bilo zahtevno, v bistvu v smislu pač... Pa ja, za mene je bilo zahtevno, samo mislim, da sem dobro rešila. Super. Kaj pa glede recimo samega besedila, ste tudi vi prispevali pač k tekstu, mislim, kako ste v bistvu... ja, kako ste v bistvu, mislim, so ustvarili predstavo, če tako rečemo? Režiser nam je dal temo in smo se o tem veliko pogovarjali, pa smo to besedilo pa vse, skoraj smo vse napravili skupaj. Super. Pa je bila to povsem nova izkušnja za vas, ali ste že imeli iz preteklosti kakšne take izkušnje, da ste so ustvarili besedilo ali pa podobno? Ja, sem že dve leti pri tej skupini in ja, prejšnjo leto smo tudi tak, na tak način to rešili. Režisar je imel okvirno idejo in je nam jo predstavil, smo se vsi mogli zelo v to uživeti in smo potem skupaj šli še s tekste, kateri so uporabni, dali na uporabni reči ven, se pogovorili o sami tematiki, da smo imeli ta pravi feeling za dela take stvari. In potem smo skupaj od improvizacije do njegovih režisarjevih idej, vsega pomagamo. In vključili smo tudi nekatere dejanja znanih politikov, živečih in mrtvih. Tako. Je to običajen postopek znotraj vaše skupine, ali delate, mislim, ne vem, mogoče, če recimo v preteklost malo bližno pogledamo, ali so... Zdaj sem sodeloval 4 leta, kar je tudi ta režiser prevzel. Prve leta smo sicer delali musical, ki je bil popolnoma sceniran. Lansko leto pa smo delali od Helene Cestnik predstavo, ki je bila tudi klasična predstava, samo tehnična je bila malce zahtevnejša. Sicer je pa to čisto nekaj posebno in nimamo nekega ustaljenega načina, da bi vsako leto po istem kopitu delali. Se pravi, da je vedno nekaj novega, ne, v tem smislu, recimo je tudi pač tokratna predstava, ne, na nek način poskuša, raziskuje na nekem drugem področju. Pa je to recimo tako celotni skupini blizu, ker je v bistvu navdušujoče pravzaprav, da se lotevate takih tem. Ja, sicer mladi niso pretirano politično aktivni, na to veliko ne razmišljajo, ampak smo se vsi probali čim bolj uživeti v te stvari, nekatere posnetke smo se bile, nekatere izjave, vse proučili, skupaj o tem razmišljali in na koncu smo vsi nekako dali neko svoje mnenje in sebe uložili v to. V tem trenutku je morda 100 samomorilcev srečno končalo svojo žalostno pot. 100 tisoč jih je, ki čisto mirno večerjajo in si slastjo pripovedujejo o veletrgovskih sleparijah, o umorih in posilstvih. 100 milijonov je, ki samo mirno čakajo, kdaj priplava Evropa ta črno oblak, ki jo duši. Evropa je norišnica racionalnih duhov. Evropa je norišnica civilizacije in hiperintelektualizma. Njena kriza je samo ena. Kriza človečanstva. V bistvu celo delo moje zamišljeno kot delavnica, ker je v bistvu glavni cilj te predstave bil na naši gimnaziji nekako zbuditi dijake, ki začnejo malo razmišljati. Zato smo bolj tudi malo pretiravali v določenih smerih, da bi pač ljudje začeli malo razmišljati. Predstava bila tako, da je taka konstruktivistična, ker smo pač uporabili že narejena dela, da smo pridobili neko novo sporočilo. Zdaj, avtor besedila, to se ima... V bistvu so vse te pesmi so deli, ne vem, ko so zajca, kakorkoli, no. Neke stvari smo si tudi sami napisali, ampak večinoma smo pač sestavili nek tak koncept. Delo je pa v bistvu bilo tako, da smo želeli pač narediti nekaj svojega, neko svojo, neko, ne vem,
družbeno-kritično predstavo, mm-hmm. in pa se to počasi zavrtovalo, tako mislim, mm-hmm. mislim, da samo po sebi to rasne. No. Ker umetnost izhaja iz človeka, je jasno, da se tudi boli zanj. Mi vemo sicer, da so ti časi strašno cinični in da ljudje ničesar ne vidijo, ampak se to lažimo. Slepi so. In ali ne trdimo zato, ker slepci ne vidijo sonca, da ga ni? Trdno verujemo, da bo vsa sifilitična bazirana civilizacija končala s paralizo kulture, ki jo že danes oznanja vsa zahodna Evropa. A kakšen je odziv, no, recimo, tako? Zelo, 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 zelo različen, ne. Se pravi, od, od ljudi, ki so navdušeni predstavo, mm-hmm. tisti, ki je ne morejo ne pribavijo, no, kaj bi človek tem rekel. Mm-hmm. Zdaj, predstavo je, mislim, da je dosti naporne za gledat, zaradi tega, ker ti kot gledalec nisi ravno varen, ne. Mm-hmm. Non-stop je pač deluje na teh nekih, ne vem, igralci zelo blizu, gledalcem pridejo dol, mm-hmm. glasba na glas, luči uprte, že v prihode luči v, v gledalce, tako da nekaj ekrani v bistvu. Ja, v bistvu nekako vzbuja to neko, da to ni, old, mislim, ne bomo vas zabavali, ampak vas bomo probali, ne vem, zbuditi, oziroma mm-hmm. mi smo vi, smo, mogoče smo malo, tle smo pač malo smo pretiravali, zato da, da se bo mogoče 1% tega pa le, mislim, uresničeno. Super, mm-hmm. ker tudi vsi ti liki so zelo dobro izdelani mm-hmm. in režiser nam je dal še to nalogo, da smo mogli te like ne po brehtu, nismo bili malo meščani, mm-hmm. ampak ja. Nošari in to je dalo še drug novega navdiha za oživeti to predstavo, tako na nov način. Smo imeli že eno podobno predstavo pred leti, mm-hmm. ko smo tudi nastopili tukaj na vizijah, mm-hmm. smo imeli ravno tako eno mizo in ful ljudi okoli mm-hmm. in to je bilo, rečemo, ampak takrat smo igrali recimo klasično postavitev, ne? Uh-huh. Čeprav so bili nekateri umestni taki elementi, smo neki naredili umest z radijske igre, ampak to je bilo rečemo za nas nekaj posebnega. Uh-huh. To je to, da se moramo obnašati to kloše na odru, ni bilo lahko. Uh-huh. Ker smo navajni recimo igrati, seveda v vseh predstavah, igraš fine ljudi, uh-huh. že ne prav fine, ampak vsaj nekoliko izdelja, tukaj pa smo mogli potegniti prav ven našo živarstvo. Ja, se pravi, je bilo v resnici nekaj posebnega tudi v, pač v odnosu do recimo procesov ja, prejšnjih let. Moj lahko povem na anekdoto, tisto no, vino super, ja. Je bilo resno, ne mislim. No. Ker rešili, ponavadi damo vodo noter, ampak dva kartoni so bili pravega vina, tu na koncu se mu uspiti in se mu razarečno. Zbojničari bi se to nikoli ne zgodilo.
Mislite? Sestra Doroteja Muzar je bila članica ženskega vokalskega kluba. Ko smo delali junijsko v učno uro in so profesorja igrali profesori, učenca pa učenci, pa je bila taka, tak eksperiment je bil malce nenavadna in kakor sem rekel, ne, zato ker je dejansko smo tudi zelo dober odziv dobili, smo si rekli, da pravzaprav ni nič narobe, če to ponovimo. Ja. Predvsem zato, ker smo se tako zabavali. No, mogoče še pač drug pogled oziroma ja, pa moram reči, da je naš pogled dosti podoben. No, tako kot je že Miha rekel, smo lani imeli eno zelo fajno izkušnjo, ko smo skupaj sodelovali in letos se je ta izkušnja sam še ponovila. No, morda nas je bilo malo strah, kako bojo izpadla tista mesta, ko smo drug drugega malo nasilni. Ne? Namreč, tle se malo tepimo po odru, čez en dan se pa gledamo v šoli, ampak na koncu je stekel zelo fajno in, in smo kar uživali. Kaj je varno, postala je smrtonosna. Treba se odpovedati svojemu znanju. Druge poti ni. Se mi zdi, da kar ta tekst kar malo preveč nedvoumno spregovarja o svetu, v katerem živimo, tako da pravzaprav smo kar nekaj besedila vrgli ven, ker je mogoče malo preveč, preveč neposreden. Neposreden, tako, ja. Ampak to, da je bil, kdaj je bil lani ali kdaj na maturi, pravzaprav niti ni igralo neke večje vloge, no. Kaj ti, pravzaprav, ko smo, mi nekako ciljamo na neko publiko in publika so naši dijaki, ne naši bivši dijaki, ne. Naši dijaki jo pravzaprav tega teksta načeloma ne poznajo. Tako, ampak pravzaprav nismo želeli nobenega ekscesa, nič kaj podobnega naresno. Pač neko besedilo smo si izbrali. Tle bi jaz sam že povedal, da mogoče se je nam dijakov zdel tekst malo manj nedvoumen, ne. Ampak tiste kompleksne stvari, ki jih sami nekako nismo mogli najdeti, ne. Sta nam jih pa pomagala najdeti gospod Petrovec pa gospod Torkar Papež. Gospa Torkar Papež. Ki sta res dobra mentorja, no? In sta nam odkrila vse skrivnosti tega teksta, če temu lahko rečemo. No? Ja, ker večje dimenzije, konc koncu gre za kar veliko klasiko, no? In ni to preprosto. No? Moje kraljestvo je vse dikajoča se modra puščava. In tam nekje, okrog neke brezimne in nepomembne zvezde, kroži radioaktivna zemlja. Brez smisla. Na kratko, kaj bi rekel o tem, kaj ponuja jutrišnji dan? Poln dan, zelo naporen dan, zelo intenziven dan, ampak vseh pet predstav, ki nas čaka, oziroma še šest v Zagrebški vred in pa potem tale koncert, jaz mislim, da hvala Bogu, da v nedeljo ne bo tega, da bomo lahko to vse skupaj premleli. Ampak ja, absolutno se že veselim jutrišnjega dneva. Čisto da povabimo, letošnja novost je uvedba rock vizij, tako imenovanih, in jutri zvečer se bodo predstavili mladi glasbeniki, rockeri. Ja, rock vizije prvič v sklopu festivala vizije. Gre za pet najboljših predstav najboljših mladinskih rock skupin izbranih na regijskih srečanjih. Kot ena, ne samo popestritev, ampak želja, da bi združili glasbenike in pa gledališčnike, bom rekel, mogoče malo poskusen projekt, pilotni projekt, z željo, da bi ta, da bi festival vizije izgubil predznak gledališki festival in da bi enostavno postal festival, multimedijski festival vse kulturnega mladostniškega ustvarjanja.